Kdor je bil za vikend v Laškem, ve, da je tudi letos najstarejši festival Pivo in cvetje postregel z obojim. Koronala pa ga je dobra glasba. Po tradiciji žanrsko raznolika. Na dveh odrih so oboževalci lahko uživali ob raznovrstnih zvokih. Od harmonike do roka. Zvesti obiskovalci festivala, ki že 61. leto v Laško pripelje glasbenike z vseh vetrov, vedo, da dva odra pomenita dvojno zabavo. Festival se je letos prvič v zgodovini začel z nastopi zmagovalcev Laško glasbenega poligona, projekta namenjenega podpori mladim in še neuveljavljenim glasbenikom. Sem se prijavila kar tako, ker v bistvu sem tako mislila, da nimam šans in sem dobila priložnost in smo prvič z bendom v bistvu nastopali zadnjič, zdaj pa drugič. Ampak če si ti rekla, da smo zažgali, pol v bistvu delamo nekaj prav. Vsak si želi stati na tem odru, pa to je en legendarni oder. Sploh za nas, pač mi smo iz Celja in je to naš, recimo, da domač oder, že ko smo bili mali, smo bili pač tukaj in smo vedno razmišljali, da bomo stali na tem odru in evo, pač smo tukaj in za nas je to res legendarni moment. Najtežje je v bistvu na začetku, ampak če imaš priložnost dobiti tak oder in toliko veliko maso ljudi, je to treba izkoristiti, tako da sem ful vesela in podpiram to zelo. To so preprosti ljudje, ki so prišli uživati in to je najbolj važno. A veš, danes nobenega šefa ni. V bistvu lahko uživajo, delajo kar hočejo in na koncu spijo kakšno kapljico dobrega. Ne gre brez vprašanja, pivo ali cvetje. Meni je cvijeće draže puno. Da, nisam baš neki čovjek od piva. Prije sam više volio pivo, danas mi je draži malo neki viski ili nešto ovako. Pivo in cvetje, to je pa sinonim za to, da je dobra zabava in da je dobro veselje. Da je veselje in da uživamo.